iščete partnerja za resno zvezo? Mame in ga častnika ameriške vojske v Afganistan. Udovec. Rad ima živali in romantične sprehode. No, če iščete pa kaj brza na hiter, imam tudi. Imam zdaj ene frišne prijave, gospodične so iz držav bivše Sovjetske zveze. Tako da se hiter učijo jezika. Če veš, kva mislim. No, karkoli rabaš, klikneš tukaj. Bodi si dolgoročno, bodi si kratkoročno. Tukaj. Klikaj.